In eden izmed stebrov in vidikov trajnostnega razvoja je tudi skrb za zaposlene. Bolniške odsotnosti in pa okvare hrbtenice in križa so zaskrbljujoče, ravno na tretjem mestu po številu okvar. Zatem želimo preprečiti okvare in to je poglavitno, ker si želimo, da naši zaposleni ostanejo zdravi in pa vitalni. Če se bo eksoskeleton izkazal kot zelo uporaben in ga bodo zaposleni potrebovali in prepoznali v njem dobro, si želimo, da ga razširimo v večjem številu med zaposlene, ki v vsakdanjem delu dvigujejo težja bremena. Uporabljal sem ga približno 15 minut in v 15 minutah mi je naprava odvzela 309 kg, katere bi v normalnih pogojih dela dvignil jaz, zdaj jih je pa dvignila naprava. Oprema je namenjena razbremenitvi hrbtenic ljudi, ki delajo težka fizična dela. Največji del omejitev invalidov, največji del bolniških odsotnosti imamo zaradi preobremenjenosti, dvigovanja bremen. Zaenkrat ga uporabljamo na paketnem usmerniku PLC Ljubljana. Računamo, da bo v prihodnosti zadeva primerna tudi za oddaljene lokacije, naprimer Mitoza, PLC Maribor, večje paketne pošte, skratka kjerkoli, ker naši sodelavci ponavljajoče dvigujejo težja bremena.